Lepo pozdravljeni. Kaj menite? So zmaji resnični? No, ampak veste kaj? Vsi tisti zmajski navdušenci, za vas imam eno zelo veselo novico. Kljub temu, da razstava zmaj vseh zmajev ta teden zapira svoja vrata, ne bo manjkalo zmajskih zgodb in zmajskih pustolovč. Že ta četrtek, 15.11. ob 17. uri, nas bo Anja Štefan popeljala v svet zmajskih zgodb. Ha, a ste kaj radovedni? Ja, no, potem pa le pridite. Nepozabno bo, odlično bo. Dragi moji, obeta se pravi zmajski vikend. 17.11. torej v soboto, se ob 11. uri lahko nama s pustolovko pridružite na zadnji šoli zmajslovja v letošnjem letu. Zmaji nam bodo zaupali prav posebno skrivnost. In mi dajte zaupati, a imate vi dovolj poguma in drznosti, da se nama pridružite. Ja, potem pa lekar. Veste kaj? Ker midva s pustolovko sva se spoznala na neki taki zelo, zelo čudoviti pustolovščini, ki jaz pravim kar zmajlovščina. In tiste, ki vas zanima, kako sva se spoznala, ste vabljeni prav tako v soboto ob 17. uri na predstavi zmajlovščina in boste videli, zakaj sva tako dobra prijatelja. No, in še nekaj. Ker smo rekli zmajski vikend, v nedeljo ob 11. uri pa se pridružite na zadnji zmajski poti, kjer boste spoznavali veliko novega in uživali. Ste zraven? No, super. Potem pa, nasvidenje, pravzak sul.